Hvaležno pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Prebrala sem že res ogromno knjig in kakšne informacije o tem, da se je treba imeti rad, pa da se moraš vzljubiti, pa kako gre pri partnerstvu. Te informacije se kar precej ponavljajo, ampak pomen in namen je, da najdete neko osebo, nekega avtorja, ki ga boste res začutili v tem smislu, da vam bo res pritisnil na tiste ta prave tipke, zato da boste v svojem življenju naredili kakšno spremembo in takšno spremembo, ki vas bo vodila po poti do lastne sreče, radosti in seveda nasmeha na obrazu. No, v Sloveniji je to pri nas vsej zame Manca Razboršek, ki me je nadvse navdušila za knjižico Avtentično partnerstvo. No, danes pa mi je že dala tole, zaljubite se vase. In moram reči, da se nadvse veselim danes zvečer tegale prebiranja, preden bom zaspala. Je pa res, da imava danes, v naši družbi je namreč, pripravljenih kar nekaj hipotez in stvari, ki vam bodo pomagale, da se boste tudi vi zaljubili vase. Lepo pozdravljena, dobrodošla, predvsem pa iskrena hvala za to, da si nas obiskala. Res vam to čast, da tiste, ki so mi res tako zelo všeč, da jih povabim pa da pridejo in tudi ti si med njimi. Zdaj, za tale zaljubite se vase oziroma zaljubi se vase, to je dostopno tudi gledalcem in gledalkam, ne? Ja. Kaj pa morajo narediti? Na spletni oziroma na mail info@manca.si naj pošljajo en lep mail, v katerem napišejo eno stvar, zaradi katere se pa imajo radi. In potem jim bom jaz v elektronski obliki poslala tale priložnost. Se pravi, gre se za povsem brezplačno knjižico? To je čist brezplačno, ja. Super. Darilo gledalkam in gledalcem, zato ker toliko je treba malo, pravzaprav, da se vzljubimo, razen majčkeno več časa mogoče, ampak preprosti koraki, s katerimi lahko naredimo res eno tako lepo gesto zase predvsem. Evo ga, torej, če bi želeli imeti tole knjižico, na info@manca.si napišite eno stvar, zaradi katere se vi danes že imate radi in potem boste dobili v elektronski obliki vse to, torej vseh teh 10 korakov, ki vas bodo vodili do tega, da boste zaljubljeni vase in da boste res živeli v tisti pravi ljubezni. No, tudi jutri se bo zgodil en poseben dogodek, več o tem boste slišali v nadaljevanju. Jaz sem pa pripravljena zdaj na eno hipotezo, ki smo jo postavili. Povej. Poglejmo, ta prva hipoteza, ki jo bomo danes preverili, pa je, partnerjeva naloga je, da me osreči. Torej, partner je tisti, ki mora poskrbeti, da mi je zadovoljna, da bom jaz srečna, pa da sem jaz fajn počutila. Ja, tako večina ljudi razmišlja, ne? In potem čakajo in pričakujejo, da bo nekdo od zunaj prišel in zapolnil tisto praznino, ki jo čutimo. Ampak žal ne gre tako, ne? In večina ljudi niti ne ve, da to ni tako. Ampak čakajo, ker se ne ukvarjajo sami s sabo, ker ne poslušajo sebe, ker mislijo, da zdaj pa jaz sem tukaj, takšen sem, kot sem, sicer se nimam rad, nisem zadovoljna sama sabo, ne maram tega, ne maram unga, tukaj me je preveč, tam me je premalce vkopenih stvari, ampak bo pa prišel nekdo, ki me bo imel pa rad takšno, kot sem. Zaprav, že tukaj se sami zapletemo v eno tako matematiko, zaprav, če jaz nečesa nimam, bo pa zdaj nekdo prišel, pa bo prepoznal, da to imam. In tukaj seveda ne gre tako. In tudi zakon privlačnosti deluje tako, da pritegnemo tisto, kar že je v nas. In če je v meni slaba samopodoba, potem težko, da bo partner prepoznal kaj lepega. In tudi, če bo, jaz ne bom tega sprejela. Ampak tukaj se gre tudi za pričakovanja, kaj ne da? Ja, seveda, se s tem je povezano. Se pravi, če jaz nečesa nimam, pričakujem, da mi bo to nekdo drug prinesel. In dajem pravzaprav svojo moč navzven, dajem drugim dovoljenje, da povejo, a sem v redu ali nisem v redu, namesto da bi sama pri sebi ugotovila, da jaz sem v redu, oziroma če nekaj ni v redu, to ni nič napačnega, to vedno lahko spremenim. Se pravi, ni ustrezno, da rečemo svojemu partnerju, lej, nezavarovana sem vase, nisem si všeč, lej, ta trebuh, pa te noge, pa to, nisem si všeč. Dej me, prosim te, 30krat na dan me pohval, pa mi dej ta občutek, da sem lepa, ker ga jaz nimam sama pri sebi. Se pravi, to nikamor ne vodi, da ne govorimo o pritisku, ki ga dejansko ima partner. Ni čudno, da pol enega dneva sam zbeži. Ja, tudi tako je, ljudje premalkrat obrnemo. Kako bi pa izgledali, če bi nekdo od mene to pričakoval?
Se pravi, jaz od partnerja to pričakujem, ampak na drugi strani pa, če partner od mene to pričakuje, kako se jaz počutim ob tem. Največkrat ne dobro. Tako da najprej moramo sami sabo razčistiti in sami sebe vzljubiti in se sami vase zaljubiti. In potem tudi gojiti to ljubezen in jo negovati. Ni samo to, da je stvar. Ne bomo se zaljubili vase na prvi pogled. To ni možno. Oziroma zelo redko, da se to lahko zgodi. Tako da in prva stvar je, da dejansko se postavimo pred ogledalo. Čisto preprosto, pred ogledalo se postavimo in se pogledamo v oči enkrat za spremembo. To je zgleda zelo enostavno, ampak v resnici ni. Zjutraj recimo, ko vstanete, poglejte se v oči v ogledalu v kopalnici. In že to je tisti prvi, a sploh zdržimo svoj lasten pogled ali ne. A prenesemo to iskrenost do sebe ali ne. Ker mi bi tudi radi od partnerja, da je iskren do nas, pa mi sami pri sebi nismo iskreni. Tako da tukaj je začetek je recimo to, da se lahko sploh pogledamo v ogledalu v kopalnici ali pa v dnevni sobi ali kjerkoli, ampak da se pogledamo v oči, pa samo prenesemo ta pogled. Jaz sem zdaj pred nalogo, ki sem jo dobila, samo zadovoljevanje pred ogledalom, da popolnoma sprejmeš svoje telo. To je pa zelo težka naloga. Naslednja faza je potem, da najprej se gledamo v oči, da se sploh, potem se bo lahko tudi dotaknemo sebe. Saj dotik je nekaj, kar vsem veliko pomeni. Saj ni treba, bom rekla, takoj v akcijo. Lahko je v bistvu, kakšen je navtip moje telo, kako v bistvu, ko se sama sebe dotaknem, kako koža je čutiti. Recimo, ali pa jaz velikrat, oziroma svojim strankam vedno rečem, ko se greš tuširati zvečer, ne tako nekaj narediti, malce podrgneš, pa je konc, z občutkom, kako bi želela, da si dotaknjena, ali pa kako bi želel, da si dotaknjen. In da sami sebi damo ta občutek. Zanimivo, ker moške, se mi zdi, da zelo vzburja, ko vidi, da se ženska samo neguje, Je to potem to, ker pomeni, da si ona že sama sebi dala tist in potem ima on dejansko še več volje, da ji bo to dal. Pa manj dela, samo nadgradi tisto, ne rab iz suhega začeti. Super, dajmo pogledati naslednjo hipotezo, ki je pripravljena. Ta pa je, tralala, boš prebrala? Za ljubezen se je treba truditi, si jo zaslužiti, jo na nek način oddelati. To je tudi eno prepričanje ali pa mit, ki ga ljudje gojijo, da si je treba ljubezen zaslužiti. Se pravi, da smo čist na jasnem, ne drži? Ne drži, ne drži. Mi smo bitja ljubezni že sami po sebi. In zato, da se ljubezen skozi nas pretaka, v resnici ne rabimo si tega zaslužiti. To že je v nas. Največkrat smo ta tok prekinili nekje. Skozi strahove, skozi nizke vibracije, skozi to, da se pravzaprav ne maramo. In takrat potem je treba te blokade sprostiti in jim dati možnost, da sploh ljubezen teče skozi nas. In ko teče skozi nas, takrat ne rabimo za to nič drugega narediti, kot da jo dajemo. Sploh ženske. Ženske smo pretočna bitja in smo bitja ljubezni. In žarčimo to, sijemo to. In tako kot žarnica, ki pritegne vešče, oziroma tiste nočne metulje, tudi ta ljubezen potem pritegne ljudi. In to začutimo ljudje. In potem, rekla, smo ženske na boljšem, ker zbiramo. Zanimivo. Kaj bi torej svetovala? Ti si life coach, se pravi življenjska terapeutka, sem to prav prevedla? Ja, lahko tako rečemo. Tam nekje, Torej, life coach in k tebi prihajajo recimo ženske z različnimi izzivi v svojem življenju. Kaj pa bi lahko svetovala vsem tistim, ki mogoče ne iščejo neki pomoč, ampak rečejo, rabim moškega v življenju, rabim malo ljubezni. Je takrat ženska v pravi fazi, da to tudi dobi oziroma sprejme v svojem življenju, ali če je v tem smislu, da to rabi, v bistvu to rabi najprej od sebe? Najprej mora razčistiti, kaj v resnici rabi. Ali rabi nekoga, ki bo spet nekaj prinesel, ali rabi nekoga, ki bo pomagal, da se lahko nadgradi. Se pravi, da lahko postane še boljša verzija sebe. Ker v nekem trenutku ugotovimo, da sami lahko pridemo samo do neke točke, potem pa rabimo
nekoga, ki postane naše zrcalo, da nam odseva, kaj se nam dogaja, ne? In kaj smo že naredili, kaj še ne, ker odnosi so zrcala, ne? To vedno povem, da drugega odsevamo. In če se jaz uredim, jaz se na koncu moram pogledati v ogledalo, da vidim, a je v redu ali ni v redu, a je še kaj za popraviti. Tega ne morem narediti sama. Tako da tudi tukaj ženske, ki hrepenijo ali pa hlepijo po partnerju, po moškem, morajo najprej vedeti, kaj je tisto, po čemer hrepenijo. In tukaj spet, če čakajo nekoga, ki ji bo zadovoljil določene potrebe, je treba najprej pogledati, a si jih lahko sama in v kakšni meri in na kakšen način. Zanimivo. Evo, dobila sem pismo nekaj tednov nazaj in sicer zelo dobro vprašanje naše gledalke, ki je napisala zelo preprosto. Kako to zgleda, da se imaš rad? Tu govorite o tem, koliko se moraš vzljubiti, koliko se moraš imeti rad. Kako pa to zgleda? Zanimivo vprašanje, ne? Predvsem jaz dobim, kako naj se imam rada. Se pravi, kaj naj naredim, da se bom imela bolj rada. In to so, jaz pravim, čist lepo koraki. V knjižici so že eni opisani in en tak zelo pomemben je samokritika. Že to, kar smo tudi že prej govorile, ženske imamo to lepo lastnost, da se znamo toliko zelo dati v nič. Da nič ni dovolj dobro, tukaj me je preveč, tukaj me je premalo, tam mi nekaj fali, to ni v redu, tisto ni v redu, ampak jaz si pa ful želim ljubezni. Zaprav, najprej se moram sama sabo pomiriti, najprej moram sama pri sebi ugotoviti, da takšna kot sem ok in se sprejeti. In potem bo tudi recimo telo temu sledilo, potem bo vse bo drugače, ker bo energija drugače tekla. Če jaz recimo, ne vem, nisem zadovoljna s svojim trebuhom in pa ga skozi gledam, ta trebuh, pa velik je, pa kaj naj z njim, pa kako naj ga zmanjšam, pa potem grem na diete, to je vse na nek način zelo agresivno. In kaj bo trebuh? Rasto bo, ker mu namenjam toliko energije. In to negativne energije. In se bo, bom rekla, branil, telo se bo branilo pred mojo lastno negativnostjo. Če pa jaz rečem, ok, takle je, kot je, ga sprejmem. Ga zdaj sprejmem tazga, kot je, ampak bom pa naredila nekaj, da bo drugačen, da bo boljši, da bom bolj srečna z njim. In takrat začnemo drugačno energijo tudi v to maščobo na trebuhu pošiljati, recimo. In takrat se potem pa začne telo temu prilagajati in spreminjati. Se pravi, najprej se je treba sprejeti. Tam točno take, kot smo. Pa s celulitom, pa s trijami, pa z, recimo, na telesnem nivoju. Ali pa na čustvenem nivoju. Pač ja, ok, sem sitna, sem zoprna, sem žalostna, sem obupana, sem ok. Kaj pa lahko naredim, da to spremenim? Ker šele ko sprejmemo, ko se nehamo proti temu boriti, takrat lahko sploh vidimo možnosti, ki so na voljo in gremo potem s temi možnostmi naprej. Ker takrat se pojavi tudi odgovor, takrat se pojavijo koraki, takrat smo jih pripravljeni videti. 10 korakov je vpisanih v tele knjižici, zaljubi se vase. In povsem brezplačno lahko prejmete tole e-knjižico, če boste torej napisali vse eno stvar, zaradi katere se vi danes že imate rade, na info@manca.si. Sicer pa, ko takole recimo opazujem različne ženske, ženska, ki se ima rada, prav gotovo, ne vem, gre na neko predavanje, zaradi tega, ker se ima rada in si želi biti boljša verzija sebe. Ne vem, je pozorna na prehrano, ne vem, si kupi kakšno prehransko dopolnilo. Absolutno. Vse to zaradi tega, ker se dejansko ima rada, ker če se ne bi imela rada, bo rekla, ne, škoda mi je denarja, pa cajta zase. Beseda privoščiti si ima v bistvu več pomenov, ne? Eno je, kaj sama sebi jaz privoščim, kaj si želim, kaj je tisto, kar sama sebi želim dati. In potem si to tudi finančno privoščim. Če si jaz sama sebi ne privoščim, si tudi finančno ne bom. Tako da tukaj je en tak zanimiv trigger, jaz rečem, kako lahko gledamo stvari. Zakaj si nečesa ne privoščim? Zakaj sebi ne privoščim najboljšega? Ker velikokrat, in zato smo tudi začeli z kampanjo tega, ker sama hodim po vsej Sloveniji in govorim tudi v živo ljudem, da ko si privoščijo vse te stvari, naj si jih privoščijo iz ljubezni do sebe, ne pa iz strahu pred boleznjo ali čemerkoli. Točno tako, ker spet, energija, s katero si nekaj privoščimo, je tista, ki je pomembna. Se pravi, namen, ki je zadaj. In tukaj je treba začeti nekje, jaz pravim, kjer smo vse ženske doma.
In tudi v tej oddaji se zelo veliko govori o tem, v maternici. Tukaj je naša ženska energija doma. In kakšen imamo odnos do svoje maternice, kakšen imamo odnos do svojega cikla. Tukaj je tista naša modrost, tukaj je naša moč. Ženske smo pa rajš v glavi potem in samo razmišljamo, pa veliko beremo, pa na vse seminarje hodimo in poslušamo, v telo pa ne spravimo, na telesnem nivoju pa ne naredimo tistega, kar je potrebno. Evo. Ja, jutri se bo zgodil en tak poseben ženski večer, in sicer nad vse zanimivo ime lepo si ga poimenovala, Zaupaj toku. O čem se bo govorilo na tem ženskem večeru, kamor moškim ni vstop zaželjen in prepovedan? Pravzaprav njim ni dovoljen, zato ker nimajo maternice, čisti iz fizioloških razlogov. Namreč to je en večer, ki ga pripravljava z eno zelo dobro mojo prijateljico Matejo Kalin, ki je tudi mama prve slovenske menstrualne skodelice in ima z tega področja ogromno enih izkušenj. In bova govorila prav o tem, kaj vse se dogaja v maternici in kakšen imamo odnos do lastne menstruacije, do našega lastnega toka. In ženska energija gre s tokom, je pretočna. In tudi naš tok, ki se jo zgodi vsak mesec, ima svoj namen. In ko to spoznamo, ko to aktiviramo, ko to vzljubimo, takrat se začne tudi ta proces zaljubljanja vase, ker ko enkrat doživiš to energijo, takrat ne moreš več delati proti sebi. Takrat lahko iz te ljubezni do sebe od znotraj navzven gradiš. Pa je primerno tudi za tiste, ki nimajo več menstruacije, se pravi, so v menopauzi oziroma so izgubile menstruacijo? Seveda, zato ker bomo naredili tudi eno posebno meditacijo za čiščenje teh, jaz rečem, sramu, ker s tem je veliko sramu povezanega in z vsemi temi tabuji, ki so potem s tem povezani, to so tisti dnevi, niti poimenovati ne upamo včasih. Tako da, in to se lahko tudi za nazaj sčisti. In ženske, ki izgubijo svojo menstruacijo, imajo pa svojo modrost še vedno tukaj notri. Tako da veliko lažje potem do modrosti dostopijo, ker ženske v menopauzi potem postanejo modre ženske. In zakaj ne bi se tej modrosti odprle in se tudi pri 60-ih se ima gospa še vedno lahko zelo, zelo rada in preživi še eno lepo obdobje svojega življenja v ljubezni do sebe. V ljubezni do sebe. Ja, super, odlično. Jaz bom tole vam danes zvečer namen preveriti in evo, tudi vi imate to priložnost in možnost, če torej na info@manca.si napišete eno stvar, zaradi katere se imate rade. Ali morda dovoliš, lahko preberem te korake? Lahko. Torej, prvi korak je odločitev. Drugi korak stran samokritiko, pri temu ta drugmo se bom jaz malo ustavila. Potem tretji korak je iskrenost, četrti korak je odpuščanje, peti korak lepo se smej in mej, šesti korak so torej besede, sedmi korak zrcalne motnje, osmi korak varnost, to je zelo zanimivo, potem deveti korak najdi strast in potem pri 10. koraku pridete do tega, da ste ljubezen, sem ljubezen in tukaj se pravzaprav ne konča, ampak začne, ne? Ja, takrat se šele začne. Takrat lahko začnemo potem pa uživati v sadovih svoje lastne ljubezni. Ampak prvi korak, o katerem so torej govorili, je odločitev. Odločitev. Že to, ali bojo danes gledalke poslale svoj mail, oziroma tudi gledalci lahko, na info@manca.si je odločitev. Že to je, a sem pripravljena vsaj toliko, da napišem mail. Že to je ena odločitev. In potem se proces začne, jaz rečem. Zanimivo. Zelo malo je torej potrebno in tega se vse premalo zavedamo, ampak kar zgolj za nekaj odstotkov gre, ki jih namenimo v samem dnevu zase, ampak Paretovo pravilo, 80-20, kako? Ja. In pa tudi tako je, da vse te stvari delajo, se pravi, če jih počnemo, se pravi, vaja dela mojstra, če mojster dela vajo. Ne morem sedeti na kavču pa razmišljati, kako naj imam jaz sama sebe bolj rada, kako naj imam jaz sama sebe bolj rada. Treba je za to nekaj narediti. Treba je se vsaj vstati, pa je to kopalnico, pa se pogledati v oči, pa si reči, ok, želim se imeti bolj rada ali pa
želim nekaj narediti v to smer in potem je to vsakodnevni proces. Ni to, da ti koraki so vsak dan potem lahko na voljo in jih preizkušamo in delamo z njimi. Brez nič ni nič. Najlepša hvala, Manca, za tale čudoviti klepet. Takole, spoštovani gledalci in gledalke, še ena brezplačna meditacija tudi na naši spletni strani www.klepet.kavi.si. Sicer pa vse ste slišali, ne od svojega partnerja pričakovati, da vas bo izpolnil in napolnil srečo in z vsemi ostalimi, ker sprejmite to odgovornost in to same naredite zase. Naj vam bo svet lep.